Komunala Kranj je z nadgradnjo centralne čistilne naprave v Zarici sklenila krogotok vode, ki je bil prekinjen z njenim odzemom iz naravnega okolja. Čistilna naprava očisti kar 85% vseh komunalnih, industrijskih, padavinskih in drugih odpadnih voda, ki se stekajo v javno kanalizacijo. Njena projektirana zmogljivost znaša 95 populacijskih enot. Populacijske enote, to je onesnaženje, ga povzroči en prebivalec na dan. To je 60 gramov BPK-5 na dan. To je biološka, kemijska potreba po kisiku, predstavlja pa lažje razgradljive organske snovi. To so pač ene številke, iz katerih tudi preračunavamo, kakšne obremenitve dotekajo preko kanalizacijskega sistema. Mešanica različnih odpadnih voda, prispelih z območja Kranjske in sosednjih občin, oteka prek kanalizacijskega sistema, ki je opremljeno s črpališči in zadrževalnimi bazeni ter razbremenilniki na čistilni napravi, kjer se dejansko očisti od 4 do 5 milijonov kubičnih metrov odpadne vode. Vse odpadne vode, tako kot sem rekla, iz Šenčurja, Nakla in Kranja, dotekajo mimo zadrževalnega bazena, v sušnem obdobju tečejo vse direktno v objekt 2, 3 pa naprej. Zdaj, ki je pa tako vreme, danes se je že napolnil ta zadrževalni bazen. To je zato, da se zadrži prvi val bolj onesnaženih odpadnih voda prek kanalizacije, ker je viška, pa te odpadne vode bistveno manj onesnažene prilivajo direkt v Savo. Vsa odpadna voda gre skozi poseben lovilnik, ki odstrani vse večje kose kamenja. Včasih nam je zelo nerazumljivo, na kakšen način to pride v kanalizacijo in celo do čistilne naprave, ampak se pa zgodi, zato je ta varnost tega lovilnika, da ne bi poškodovali polžne črpalke, to je objekt 3, kjer se vsa voda prečrpa na določeno višino. Samo enkrat se prečrpa, na to pa vsa voda odteka do iztoka gravitacijsko. Zelo pomemben je tudi mehanski del predčiščenja, kjer se z grabljami odstranjujejo trdi odpadki, ki z odpadno vodo prihajajo na čistilno napravo. Povzročajo kar zadosti težav in v kanalizacijskem sistemu in tudi pri teh grablah, čeprav vse poteka zelo avtomatsko, pa se zgodi, da pridajo tudi do teh grabl taki odpadki, da se v sistemu vse ustavi, potem morajo pa pač vzdrževalci posegati in popravljati zadeve. Odpadna voda nato nadaljuje pot v dvolinijski sistem Peskolova in lovilnika Maščob s križnim pretokom, kjer sledi biološko čiščenje odpadne vode, ki nato izteče v Savo. Na centralni čistilni napravi v Zarici so lani očistili več kot 4,3 milijona kubičnih metrov odpadnih voda, letos okoli 11 tisoč kubičnih metrov na dan.